Hvala lepa za besedo. Zdaj pa tako, kolegice in kolegi, zdaj si pa dajmo mečken čistega vina nalitno. Ker to, kar smo pa zdaj poslušali od nekaterih razpravljavcev, pa ste točili več kot verjetno za novo leto tukaj na trgu. Zdaj pa, da grem od začetka. Najprej parcialna rešitev. Zakon ni v redu, ker prinaša parcialno rešitev. Koalicijska pogodba, stran 40. Ob izpolnitvi pogojev bo najnižja zagotovljena pokojnina znašala 10% nad pragom tveganja revščine in letu 2023 najmanj 700 evrov. To je sistemska rešitev. Je to sistemska rešitev, spoštovani? Sveda ni. To je parcialna rešitev. Ampak takšno ste vi napovedali v koalicijski pogodbi. Zdaj pa Slovenski demokratski stranki očitate, da prinaša na vas pred državni zbor parcialno rešitev. Seveda jo prinaša. Zato, ker pač reforma rabi svoj čas. In dejstvo je, da bo eno leto stanje takšno, kot je. Se pravi, se strinjate s tem, da upokojenci z najnižjimi pokojninami živijo vsak dan slabše. Povedali smo, 10,3% imamo inflacijo. Verjetno ste zapazili tudi v času prednovoletnih praznikov primerjave cen živil med Slovenijo in sosednjimi državami. Če niste, vam povem, tudi za 60% imamo dražje prehrano v Sloveniji, kot naprimer sosedna Avstrija in Italija. S tem, da so tam plače v Avstriji 2800 evrov poprečna neto, v Italiji skoraj 2000, v Sloveniji pa 1200. To je stanje. In imamo upokojence, ki dejansko ne živijo na robu, ampak živijo pod robom. Seveda jaz za pač predstavnika Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje seveda vedno vem, da kadar govorimo o nekih dvigih, ni najbolj zadovoljen. Normalno, da si želi reforme, se si jo tudi vsi, ampak ta trenutek ste napovedali sistem, ki naj bi šele konec naslednjega leta morda prinesel rešitve. Mi smo bili pa tukaj konkretni in za ta čas, spoštovani, želimo pomagati tistim najrevnejšim, to je upokojencem in upokojenkam. Zdaj pa še to, da pravite, da moramo biti nekako skrbniki državne blagajne. Absolutno, to je seveda v prvi vrsti naloga koalicije, ki seveda sprejema rebalanse in proračune in skrbi za to. Pak zdaj mi pa vi povejte, spoštovani in spoštovane, 600 evrov bruto, neto, ne bruto, pardon, boste devali vsak mesec sodnikom, dokler ne bo prišlo do reforme. 600 evrov vsak mesec do reforme. Danes pa vi nam hočete tle soliti pamet, kako mi hočemo zapravljati blagajno in proračun. In da država tega ne zdrži. Kar takole se pride na nek dogodek, predsednik vlade in napove 600 evrov bomo se dobili vsak mesec. Ja pa dejmo pol povsod tako narediti, pa dejmo zdajle en amandma sprejeti, 600 evrov vsem upokojencem vsak mesec. Zakaj pa ne? Vse, če lahko predsednik vlade, lahko tudi mi, kaj ne? Ampak lejte, to počnete. In vi nam očitate zato, ker želimo uveljaviti nazaj državno pokojnino za tiste, ki so dejansko bili so bili delavni, ampak doma, niso bili zaposleni, ampak so skrbeli ne nazadnje tudi za naše otroke in tiste, ki bojo nekoč uplačevali v to blagajno. To, da pa blagajna, ne,
ni socialni transfer ali pa da ne more biti noter pač kar vse, tukaj pa spoštovani bodimo iskreni pa enkrat na glas povemo, kaj vse tukaj noter. Pa kaj je tisto, kar je kar precej moteče pa bode v oči, ko pogleda številke, ki pridejo ne, do 5000, mislim, da 5000 evrov tudi. Za posamezna področja, govorim. Ja, ja. Ja, ker na posamezno postavko, ker je tega kar veliko, tega je, ne, tega je ohoho, ne, ohoho. Pa se pa enkrat pogovorimo tudi o teh stvarih. Absolutno, ne državljani vejo, da ne boste rekli, da je tukaj, da je blagajna samo tisto, kar se uplačuje. Ne, ni res. Ogromno izplačil se da tistim, ki niso toliko uplačvali. Ampak ti niso socialno ogroženi, spoštovani. Te so privilegirani, ker so njihove pokojnine mnogo više kot marsikatera dobra plača. In danes pač nasprotujete temu dvigu, ki samo hoče pokriti tisto, kar je v državi ta trenutek problem. Inflacija, dvig cen, tako prehranskih izdelkov kot energentov in ljudje pravijo, da res ne morajo čez mesec. Naredili bi to, sprejeli bi to, potem pa seveda počakali na reformo, ki bi pa celovito stvari uredila. Zdaj pa nimamo nič, imamo obljubo, jaz nisem nekaj, da ne verjamem, da boste to naredili, ampak lahko bo trajal dlje in v tem času pač ne bomo naredili za te ranljivo skupino nič. Vam bom povedala en primer. V prejšnji vladi, na začetku prejšnje vlade, ki jo je vodil Marjan Šarec, smo predlagali dvig najnižje invalidske pokojnine. Zato, da mogoče poslanci, ki ste na novo, veste, zakaj je šlo, da vam samo na kratko povem. Najnižja invalidska pokojnina je bila nižja, kot je bila socialna podpora. Se pravi, ljudje, ki so delali, uplačevali tudi, ampak žal zboleli in so morali biti invalidsko pokojeni, so dobili nižjo pokojnino, kot je bila socialna podpora za človeka, ki ni imel niti enega dneva delovne dobe. In tak sistem smo imeli. Pod takrat Šarčevo vlado, tukaj bom iskrena, ker pač vedno sem se zahvalila tudi takrat Levici, ki je podprla takrat ta dvig, ampak nismo imeli dovolj glasov, nekaj nam jih je zmanjkalo, je ta zakon padel. Ko smo prevzeli vlado tudi v Slovenski demokratski stranki, oziroma je predsednik vlade postal Janez Janša, smo to rešili 1, 2, 3. In danes je ta pokojnina vsaj približno izenačena s tistimi, ki imajo pač višino socialne podpore. Čeprav menim, da bi jo bilo treba še povišati. Da neka razlika pa vendarle bi morala obstajati. In tudi tukaj imamo še nekaj dela. Zato, spoštovani, ne sprejemam vaše kritike, da predlagamo parcialne rešitve, ker parcialne rešitve imate vi tudi v koalicijski pogodbi. Ne sprejemam to, da je zakonodajno-pravna služba bila kritična, je bila, se vedno zahvaljujemo, nekaj smo z amandmaji popravili. Upam na tako razpravo pri naslednjem zakonu, kjer ga je zakonodajno-pravna služba raztrgala. In ne sprejemam to, da govorite, da praznimo in da blagajna ne zmore plačevati tlele pokojnine najnižjim in tistim revežem dobesedno, na drugi strani pa takole čez noč sodnikom 600 evrov vsak mesec. Ja, in tožilcem, hvala lepa, ja, seveda, se pravi pravosodnim funkcionarjem, da bom natančna. Tako da prosim vas, nehite, rečte, nočmo dvigant, to je edini razlog, ne se pa zmišljevati stvarmi, ki nimajo nobene podlage.
je nimajo. Do zdaj smo že kaj parcialno rešili. Tudi to bi lahko. Se pa veselim reforme, upam, da bo čim prej, ampak prosim, dejte drugič pač pošteno povedati, za upokojence ni, zato ker pač moramo dati sodnikom. Hvala lepa. Hvala za podano razpravo. Naslednji je za besedo zaprosil predstavnik vlade, državni sekretar Dan Juvan. Izvolite. Hvala za besedo. Mogoče se bo malo odzval, da se ne bo preveč nabral. Jaz osebno, ali pa na ministru, nismo absolutno in nujno nenaklonjeni konceptu državne pokojnine. Me pa zanima poslanka Žibert, kako to, če, da če je toliko dober ta koncept in toliko razvita vaša ideja, zakaj jo niste uveljali, ko ste bili v vladi v SDS-u? Zato, ker veste, da je zadeva bolj kompleksna od tega, da se enostavno copy-paste prekopira členi spis enke v novelo 6. členi in se to predlaga na tem odboru. Stvar je bistveno bolj kompleksna. Rečem, da je pokojninski sistem tako kompleksen, da ga živ Bog ne razume, razen papež morda.